Tako da lepo vas pozdravljam. Po približno pol leta imamo spet en pogovor o socioloških in sorodnih knjigah pri Slovenskem sociološkem društvu. Danes imamo dve knjigi, ki sta po svojem pristopu različni, imata pa skupno temo, pa tudi kakšno skupno konceptualno točko. Ena je knjiga Elite in družba od Toma Baltimora, zadeva stara približno pol stoletja. Baltimore je bil predvsem bralec, komentator konceptov in teorij drugih, je pa v te svoje zmožnosti za komentiranje in sintetiziranje kar zanimiv. Druga knjiga je pa od Alija Žerdina, Omrežje moči, epicentri slovenske politične in gospodarske elite. Ta stvar je pa stara nekaj let. Nastala je iz Alijevega doktorata. Ta doktorat je nastal pa po eni strani iz njegovega empiričnega poznavanja prepletenosti med pripadniki gospodarske in tudi politične elite v Sloveniji in na ta material, ki ga kot novinar ogromno ima, je potem cepil določena metodološka orodja, predvsem iz področja analize socialnih omrežij. Uporabil je nek program, računalniški program PAEK, ki je namenjen v bistvu razpoznavi, kje so vezi med posameznimi členi najgostejše in namenjene seveda tudi vizualizaciji. In potem je s pomočjo tega PAEK-a naredil recimo takele PAEK-ove mreže. Tole je središče in sicer sklad SOD, Slovenska odškodninska družba, ki ima vezi oziroma pod nadzorom vrsto slovenskih podjetij pač v nekem časovnem obdobju. Potem pa, če pogledamo še recimo nekaj takih parkovih mrež, jaz sem ravno začel pred eno minuto in zdaj razlagam tvojo knjigo, tele parkove mreže. Se pravi, če pogledamo personalno mrežo, ne, recimo vzemimo tole, tole imate pa na začetku Boruta Jamnika, ne, ki kontrolira potem v prvi ali pa potem v drugi, tretji liniji, neposredno ali pa posredno, na desetine ali pa celo stotine gospodarstvenikov oziroma z njimi povezan. Tako da s tem programom PAEK se da pokazati, kje so vezi najmočnejše, kje so torej središča odločanja in katere firme ali pa posamezniki so v jedru takih središč. Današnji gostje so, ravno kar je prišel Ali Žerdin. Se upravičujem. Lepo pozdravljen. Pa Tone Kramberger in Frane Adam. Zadnja dva sta akademska sociologa, Ali je pa sociolog-novinar. Se pravi, vsi trije so sociologi, Ali se preživlja kot novinar in urednik. Zmenili smo se takole, da bojo najprej goste povedali nekaj svojih splošnih ocen, misli, komentarjev o obeh knjigah. Potem bi prišla na vrsto pa vprašanja, pa upam, da se bo tudi kakšna debata razvila. Gosti so raznoliki, med njimi je že bila v preteklosti kakšna zanimiva javna polemika o elitah in podobnih zadevah. Knjigi sta pa tudi dovolj raznovrstni, da že to samo po sebi sproža neke kontraste. Kaj predlagate, kdo bi začel? Mogoče ti kot avtor? Da bi jaz začel. Od takrat, ko sem jaz to pisal, je nekaj časa minil. Mislim, da je to šlo pred tremi leti. Vem pa, kakšno dilemo imamo danes na dnevnem redu. Ne? Se pravi, ali smo za Beatle ali smo za Rolling Stones. Ne? To je dilema, ki se je postavljala konec 60-ih let ali pa v 70-ih letih ali pa tudi kasnej marsikomu. Ne? Zdaj, dobro, v manj času so nam otrokom roke zvijali, ali smo za Sex Pistols ali smo za Clash. Ko sem se jaz odločil med tem, ali bi bil za elito, ali bi bil za razred, ne,
ali bi bil za Rolling Stones ali za Beatle, rekel, da sem za Dorse, ne? Nisem za Sex Pistols, nisem za Clash, mi je bolj všeč Patti Smith. Ne? Se pravi, ko je na izbiro omejeno število opcij, se je smiselno vprašati, ali je na voljo tudi tretja. Ne? Zdaj, koncept omrežja je v sociologiji relativno nov koncept. Dobro, se je pojavljal, odvisno pač od kje štartamo, ne? Pri kakšni sociometriji se je pojavil v 30-ih, 20-ih letih, se je pojavil tudi že konc 19. stoletja v kakšnih zelo takih grobih oblikah. V 40-ih letih v antropologiji, tako za proučevanje zadev, ki se tičejo razmeri gospodstva v družbi, bi pa rekel, da konec 60-ih, začetek 70-ih let. Zdaj, kaj nam omogoča koncept elite, koncept razreda pa koncept omrežja? Koncept razreda pa koncept elite sta, če uporabimo tako malo Weberovsko formulacijo, teoretska, idealno-tipska koncepta. Ne? Se pravi, to sta dva koncepta, za katera ne moramo nujno reči, da se popolnoma ujemata z empirično situacijo, sta pa zelo koristna miselna pripomočka za to, da boljše razumemo realnost okrog nas. Daj, koncept omrežja je drugačen, več kar izhaja iz zelo empirične situacije. Ne? To ne v tvojem uvodu sem videl, pač, da si bil član štirih omrežij, ne? S Zelenijem, s profesorjem Rusom, z elitologom ja, pa mene si dal v omrežje, tako da hvala. Nekaj časa si. Ne? Kot si tvoj študent sem člana istega omrežja. Ne? Pravi, ko govorimo o omrežjih, govorimo o takih zelo empiričnih situacijah, ki pa nam po eni strani omogočajo, da združimo mikrosociološko perspektivo, gremo v neko mezosociološko perspektivo, pa tudi v makrosociološko perspektivo. Daj, dobro, ti pristopi so se v sociološki klasiki do neke mere razčlenjevali tudi tam na začetku 20. stoletja zlasti z sociologom Georgom Simlom. Težava koncepta omrežja je pa dolga desetletja bila ta, pač da je bilo omrežje težko misliti, ker enostavno to razmišljanje ni bilo dovolj dobesedno, softversko, računalniško podprto. Ne? Danes, ko se na vsakih 18 mesecev moč strojne opreme podvoji, ne, smo v stanju, ko lahko izračunavamo pač velike količine podatkov, odnose med njimi in ne, 2 milijona oseb, ki so v Republiki Sloveniji doma, ne, niti ni tak vrag stlačiti v eno omrežje in definirati odnose med njimi. Ne. Teoretično bi bilo to celo izvedljivo, če ne v tej generaciji strojne opreme pa naslednji. Ne. Pravi, koncept omrežja nam po eni strani omogoča združitev treh različnih perspektiv. Metodološko je po moji oceni zelo izpopolnen. Software, ki nam je na razpolago, je rezultat domačega znanja. Ne. Lahko smo ponosni, ker gre za akademski proizvod, ki je eden najbolj citiranih v akademskem svetu. To je program PAEK. Ne, seveda pa koncept omrežja predpostavlja, da začnemo skupnost razumeti že čisto na osnovi metafor precej drugače. Ne. V sociologiji, ne, glavna metafora je piramida. Dej, to je metafora. To družba ni nikdar zgrajena kot piramida. Ne. Tisti, ki so na vrh,
v resnici morda niso na vrh, ne? Morda so, so kje druge. Ne? Tisti, ki so v piramidi spodaj, morda niso spodaj, pač pa na obrobju. Ne? V starih komunističnih časih ne, smo imeli neko zanimivo situacijo, ko je komunistična partija uporabljala metaforiko, ki je bližji konceptu omrežja. Ne. Niso govorili pri nas ne, o vrhovnem sovjetu, ne, ki je na vrh, pač pa o centralnem komiteju, ne, se pravi o nekem središčnem organu. E, pač, zdaj, ko govorimo o omrežjih, pač moramo tudi to metaforiko, ki je v sociologiji dolga leta bila ali pa stoletja uveljavljena, ne, pravi zgore spodej, zgornji sloj, spodnji sloj, umestni sloj, vso to metaforiko je treba na nek način spremeniti in pač uporabiti stvari, ki so na nek način izračunljive. Ne. Zdaj, izračunljivo ne, pri omrežjih pa so posebni tipi povezav, ki so bolj izrazito kohezivni, kakšne krožne povezave, ne, kar pomeni, ne, da imamo opravka z neko korupcijsko situacijo, ko ti nadziraš mene, jaz tebe, ti Adama, Franeta in potem krog sklenemo. Ne. To so možnosti, ki jih omogoča koncept omrežij. In še, seveda še nekaj, nekih takih metodoloških pristopov je. Ne. Da ne bom predolg, Jamnika sem slišal, vsi prej omenil, ne? Kot primer. Mislim, da če bi šli današnjo situacijo gledati, bi ga kar našel precej blizu središča. Je pa res, da metodologija, ki sem jaz tukaj uporabljal, je zelo stroga. Ne? Temelji na pravno definiranih kriterijih. Ne? Zapravi, vse relacije, ki sem jih analiziral, so dobesedno zavedene v sodnem registru. Dej, danes, če bi vzel podatkovje sodnega registra, Jamnika ne bi našli čist v centru, ne, če bi pa šli analizirati še kvalitativne vidike, ne, ker pa lahko naredimo prej z intervjuji in z drugimi kvalitativnimi pri pomočki, ne, bi pa Jamnika danes nedvomno našel spet precej v središču, če ne celo najbolj. Jasno, ne, znaten del te zgodbe se je pa v desetletju zamenjal s tem, ne, da je Jamnik eden redkih, ki mu je uspel tak veliki comeback. Ne. On je po letu 2004 izpadel iz igre, ne, se zaposlil v Probanki, ki je danes ni več. On pa je kar pomemben player. Da nam predolg, hvala. No, saj jaz sem ga tudi v bistvu izpostavil ne zaradi tega imena. Ne. Delno zato, da sem vizualiziral to, kar si počel v knjigi. Delno pa zato, ker je bil en redkih, ki je nekako uspel preživeti oba kadrovska cunamija. Ne. Namreč v tvoji knjigi tebe zanima to, ne. A se da skozi analizo omrežij ugotoviti, v kakšni meri politični podsistem kontrolira gospodarski podsistem. Ne. Ker v razvitih kapitalizmih je ponavadi tako, da se ta omrežja gospodarstvenikov držijo skupaj, ne, in se uspejo zavarovati pred pretiranim vmešavanjem vlade. Pri nas pa temu do zdaj ni bilo ravno tako in to se je pokazalo takrat, ko je prišlo do zamenjave barve vlade. Ne. In so se potem nenadoma cel kupenic ljudi je zginil, v središču so se pojavili pa popolnoma novi ljudje, ampak Jamnik je pa konstanta. Ne, in ne čist, ne. Ne, on, čist. Je, on je za nekaj časa zginil, vendar se je potem uspešno vrnil. Ne. Ja. Kar tudi najbolj pomeni, da je ohranil dovolj vezi, ne, da se je uspel. To pa ne tukaj, ja. Nazaj, ne. Ok, mogoče Frane. Ja, zdaj, ta tema je precej obsežna, kako se je loti iz različnih zornih kotov. Ne? Zdaj, dobro, zdaj, če govorimo pač o teh dveh knjigah, se seveda malo zoži,
ampak kljub temu pa seveda so določene implikacije, ki pač so interesantne tudi nekega aktualnega vidika, spravi z vidika pač družbe, v kateri živimo, ali pa veliko nekega okolja mednarodnega, ki ga opazujemo in ki pač tudi določa nekje našo usodo. Prav gotovo so elitne ali pa strateške skupine, pač tiste vseh tako v slovenski družbi kot v okolju, tako na Evropski uniji ali pa v drugih državah, Evropske unije pa širše, tiste, ki seveda v določenih momentih najbolj vplivajo na to, kaj se bo na svetu dogajalo. Seveda tukaj se tudi zastavlja vprašanje zdaj časa, ali so elite sploh potrebne, oziroma teoretsko, kot je bilo rečeno, ali sploh obstajajo elite, ali mar ne obstaja recimo razred in so elite samo nek, neka nadgradnja, neke razredne strukture, oziroma vladajočega razreda, to, kar se recimo Tom Bodmer nekako sprašuje. Zdaj, po mojem mnenju, če bi zdaj tukaj ostal pri tem avtorju, ki je pa seveda že dolgo časa pokojni, in tudi ta knjiga je šla, kot rečeno, pred 50 leti, prva izdaja 1966 in potem naslednja, tudi tak je prevedena v slovenščino, pa mislim, da 92 ali 93. Torej, po moje, nekako ta avtor ne razreši te dileme. Ne. Torej, on se loteva, res da, in meni je, v bistvu, ga je kar lepo brat, pa simpatično brat, ne, ker je dost dinamičen avtor, ni nek stav, čeprav, jaz vedem, v osnovi je, mislim, da bi lahko rekli, da je malo dogmatičen, ne. Oziroma, da je zelo nagnjen na ideološko, recimo na levo stran, ampak ima pa res neko znanje, ki ga poskuša nekako razporediti po knjigi in se jim omogoča tudi, da se to suvereno gibe po tej problematiki. Kot rečeno, pa mislim, da jo ne razreši. Torej, to se vidi tudi recimo njegove ocene po padcu Berlinskega zidu. To recimo sem bral eno recenzijo Papulskega, ki ga je zelo veliko negativno ocenil. To njegovo izvajanje, češ, da gre za neke zmedene režime, ki v vzhodni Evropi, ne, ki namesto, da bi šli po, stvarno pravi, po poti demokratičnega socializma, so pa pač obrali neko pot laissez-faire, kar seveda ne bo čist državno. V določenih obdobjih za kakšno državo to velja, ampak dejansko je pa kar precej teh držav obralo pot državnega kapitalizma, med drugim tudi Slovenija. Tako da ni laissez-faire tisto, kar bi označevalo te družbe. Zdaj trenutno nobene ne označuje nek izrazit laissez-faire, oziroma kot se reče neoliberalizem. V vzhodni Evropi nobene družbe se so zelo previdne, z močno politično konotacijo, če pomislimo recimo na Mačarsko, Poljsko in tako naprej. Dobro, se pravi to, moje mnenje je, da Bodmer nekako ni razrešil veliko tega vprašanja, kjer bi tudi Ali govoril, pač odnosa med razredom in elito. Zdaj, če bi jaz preko malo svojim ostavil, ne, se mi zdi, da je vendarle boljše, da imamo elito na oblasti, kot pa da imamo razred. Namreč mi se zdi, da vladajočega razreda se dost težje znebiš, kot pa elito. Pač elita že sama znotraj začne razpadati. Potem pač, recimo, so volitve in tako naprej. Čim vladajoči razred se mi pa zdi, da lahko precej časa lahko ostane, kot imamo izkušnje, precej časa lahko ostane na oblasti, ampak ironija je ta, ne, da do zdajšnji vladajoči razredi so vsi imeli neko elitno, neke
elitni ešalon, ne, ki začenši z, tukaj tudi recimo fakultetski učita, bod moro za njih, pravzaprav videl, da recimo oktobrska revolucija je stvar elite, ne, pač neka elita je, ne razreda, ampak elita. Ne, in že sam pojem avantgarde delovskih razreda in tako naprej, priča o nekih zagatah, ne, katerih je zašla razredna analiza oziroma razredna teorija revolucije. Dobro, se pravi, torej jaz bi še nekako rekel, bod mora se spače brat, vendar je seveda nekako zavezan svojemu času in je seveda tudi nekako determiniran svojim stališčem, svojim življenjskim nazorom, svojim okoljem, ne, v katerem je živel tega osnovnega, te osnovne dileme pa nekako ni razrešil. Zdaj, kar zadeva te novejše raziskave elit, sveda jih je precej, že Bodmor jih nekaj navaja, v tistem, se pravi, iz 80-ih let, pa prej sveda govorimo o empiričnih raziskavah, zdaj jih je sveda še dosti več. Tudi metodologija napredovala, kot pravi Ali, s tem, da bi jaz nekako rekel, da tudi so določeni problemi z načinom raziskovanja, da tudi omrežja, ne, oziroma metoda omrežja nekako lahko je sicer veliko koristna metoda, ne, ampak seveda ni nekako zveličavna ali pa metoda, ki bi nujno nam dala neke zelo veljavne in kredibilne rezultate glede sestave mreži in glede načina povezav med posamezniki, ki tvorijo neko omrežje. Tukaj je res, da gre za neke sofisticirane tehnike, statistične, matematične, ampak še zmeraj je vse odvisno od, kot je v sociologiji sicer, pa tudi ne samo v sociologiji, v družboslovju, odvisno od vhodnih podatkov. Torej, kakšne vhodne podatke v bistvu dobimo oziroma s kakšnimi vhodnimi podatki operiramo. To mislim, da Jari sam naredil, imajo samo kritike, pač je treba upoštevati različne podatke, tako recimo objektiviziranih podatkov, sodnih registrov ali pa recimo analize medijev. Bi bilo seveda nujno potem tudi vsaj določen del teh ljudi, ki jih ta metoda izvrže, recimo, tako da spadajo recimo neke zelo stalne elitne vzorce, z njimi pač opraviti intervjuje in vidjeti njihovo subjektivno pozicijo. Ali ve, da sem jaz recimo malo fokusiral oziroma se osredotočil na eno ime, ki ga on, ki pri njemu se večkrat pojavlja. Vedno se pojavlja celo, ne? Pa sem? Do vedno. Ne vedno, Peter F. Ja. Sicer, ne? Jaz sem šel danes recimo gledati, še enkrat sem šel gledati na Google, ampak v tem človeku v bistvu tudi na Google dobiš zelo malo. Ne? Ta oseba je meni nepoznana, ampak pač, pomeni, da kaj dobiš recimo v Google par zadetkov. Zdaj, da bi ta oseba recimo spadala v jedro poslovne elite v Sloveniji, je morda, kako bi rekel, preuranjeno trditi, ali pa razumem pa, kako do, je pa verjetno res, če bi se recimo pravil še ta dodatni del, ne, bi poskušali subjektivno videti, kam se ti ljudje prištevajo, bi mogoče se dobila malo drugačna slika. Tako da,
Skratka, hočem reči, da tudi te metode, ki se uporabljajo, vključujoč metodo socialnih omrežij, nekako niso, bi rekel, dokončna ali pa da bi se z njimi, da bi z njimi res brezskrbno operirali. Gotovo je treba tukaj iz različnih zornih kotov pogledati, se pravi tako iz bolj objektiviziranih, kot tudi bolj subjektivnih vidikov. Ja, mogoče samo kratka replikica tule. Zdaj, pri vprašanju moči je ključno tole, kdo odloča, ne? Kdo je tisti, ki zares dejansko sprejema odločitve, včasih tudi, bi rekel, onkraj tega, kar mu dajo njegova pooblastila. In seveda, če so v jedru ljudje, ki odločajo bolj, kot bi smeli, ne? In greš delati intervjuje z njimi, vprašanje, če se ne bojo lepo seveda samo cenzurirali in se prikazali kot skromne uradnike, ne? Ker najbolj njim ni do publicitete, ne? Njihove te lastne pozicije moči. Tako da z tega vidika seveda ob vseh pomankljivostih, ki jih ima kvantitativna metoda, je pa vendarle uspe vsaj na objektiven način obdelati tiste vhodne podatke, ki so pač na razpolago. Potem se pa šele, v bistvu tam so šele zares pravo raziskovalno delo začne, ne? Recimo delo preiskovalnega novinarja. Samo se mi zdi, da če bi Ali šel delati še 500 intervjuja, ne? Potem jaz take knjige ne bi mogel sabo podnesti, kaj, razen z vozičkom. Ali pa bi že druga nastala. Dajmo ta vprašanje za prihodnost pustiti. Ne? Ja, se. Ja. Moja vloga je malo sistematična, malo naključna, da sem to res bi pojasnil. Mogoče te dve knjigi. To Bluto more je bil v bistvu preveden, zato ker je uredništvo založbe Studio Humanitatis vrsto let iskalo eno temeljno knjigo, kot neke sorte priročnik za študente. Ampak z temi rahlimi stiki z urednikom, ko so me spoštovali, kaj bi prevedel, sam nisem vedel. Ker nisem najdel nobenega takega zelo dobrega branja sam pri sebi. No in potem se je kolega Vogrin skupaj z urednico Pogonova odločil, da bo prevedel to, ker v resnici ima nek didaktični namen. Avtor Tom Bottomore je bil v resnici dolga leta dvojna vlogo imel. Ne? Eno je bil učitelj, v začetku je bil malo revolucionaren, ali pa ker je bil malo preveč revolucionaren, so ga iz Kanade, kjer je hotel učiti najmali, se vrnil v Anglijo in je bil v bistvu lektor. Je bil na začetku, on je bil v bistvu visok državni uradnik, ko sem jaz razumel. Ja. Špil. Ja. Vse sorte, bil je v Parizu, bil je v Dunaju, statistiko OECD je delal, pa tako, no, ampak mimo grede, na prvi stopni mislim, da je to končalo ekonomijo, pa se je potem na višji stopni priključil sociologom, magistriral, ne vem, če sploh del doktoriral, tega nisem mogel zvedeti, sem preverjal, pa nisem mogel ugotoviti. Mislim pa, da je verjetno bil potem kasneje promoviran za profesorja. Ampak bil je izjemno levičarski, kako ne rečem, v tistem času, ko je bilo to mogoče celo modno, ampak je bil še bolj radikalen od tako imenovanih mehkih zahodnjaških levičarjev. Tako da so ga že oni preganjali. Ni bil moden, ampak je bil radikalen. No, pa se iz leti se je malo odnesel in vmes je pisal neke vrste poljubne tekste. Prvič za svoje učenje, pa za svoje študente, drugič. Zelo je bil angažiran v mednarodnem sociološkem združenju. Mislim, da je bil njegov mentor, so prvi predsednik tega združenja, ko so ga ustanovili po drugi svetovni vojni sociološkega. On je bil pa nekaj vodstve tajnik, potem pa z leti je postal tudi enkrat predsednik in mandat. Tako da je organizacijsko veliko delal, to ga je malo odtegovalo potem od nekega temeljnega empiričnega raziskovanja in je bolj pedagoško deloval. Potem se pa še situacija cela spremenila. Ne? V bistvu levičarstvo je bilo
v sponu mogoče 60-ta leta, kako reče Umberto Eco, ne? To so bila leta, ko če si bil radikalen levičar, so ljudi imeli spoštovanje do tebe. Potem so pa prišla leta, ko se je to umaknilo in zdaj so leta, pravi on, smo na rakovi poti, noben te več ne sliši, v bistvu si demode. No in nekje na začetku tega obdobja, ko je v resnici ta prodor desne struje in rahljanja teh pretogih vizij, ki so jih levičari hoteli na planski način, ne, ko je ta prišel, je pa on umrl. Prevajal je velik, neke vrste slovarje je delal recimo za marksizem, kako je kdo kaj mislil. To je pa jedno takšno delo, ki ga je v bistvu študentom namenil. V 60-ih letih je bilo hit, pa ga je mogel malo redigirati, v 21-ih letih pa je pa umrl. Ne? In napisal je še eno poglavje. In v resnici to delo se bere kot uvod, kako so sploh v polje družboslovja zašli avtori, ki koncept elita uporabljajo. Ne? Ker je v resnici v sodobnem svetu beseda razred in kapitalizem šla nekak skup, beseda elita je pa bila malo aristokratska. In zakaj so te osnovni avtori, kot so Pareto, Sorokin, Moska, Mičevski, te njihove opuse je predelal, pa se pogovarjal, tu v uvodnih poglavjih se o tem pogovarja z njimi. Kaj so oni misli, kaj so misli, če se prav misli, kaj je to proti marksizmu, kaj je to proti Weberu in tako. In to naredi en sprehod v tej knjigi, to je eklektično delo, v resnici ni strašno revolucionarno, ker je imel samo glede ortodoksnega marksizma dorečen določene zadržke. Mislim, da so ga bolj austro-marksisti napadali kot pa sam marksizem v poznejših letih še zlasti. No, ampak v kritičnem smislu se delo lepo prebere, da nekako začutiš, da je zgodovinska situacija v 20. stoletju privedena do tega koncepta. Ne? Spremembe so bile namreč v nekaterih družbah tako silovite, da si tisti koncepti, ki jih pa marksizem, si niso znali več ljudje pomagati. Hitar se spreminja, ne? Ok, revolucija lahko noter pripelješ, ampak tudi to ni bil ta prav koncept. Ne? Tudi razred je pregrob koncept. Ne? Elita pa pomeni akterja. Ne? In akterji so tisti, ki v času hitrih spremenb delujejo. Zato je v resnici to ene vrste paradigmatski pristop. Ne? In to je malo zgodovine noter. Na koncu seveda pa neke vrste jadikovanje, zakaj se je levičarski projekt, ki je bil neka alternativa kapitalizmu, izjavil v tej zadnje. Zdaj pa mi vstopimo kot bralci ali pa kot razpečevalci te majhne knjižice, ne? In danes imamo pred sabo Botomorja pa Ali Žerdinovo. Smo v državi, ki se imenuje Slovenija, Slovenija je v Evropski uniji in živeli smo aktivno življenje od časa, ko se je en režim poslavljal, nastajal je drug in v resnici to je zgodba zadaj. Mi smo predstavniki različnih generacij, mogoče različnih malo usmeritev poklicnih, in mogoče tudi vrednostnih orientacij, ampak v resnici razrešujemo enigmo, kam se je mogla zakaditi ta družba slovenska kot sistem, ko je razpadl prejšnji. In kdo so bili tihi in glasni podporniki in kakšna je naša vloga, kot recimo težimo po objektivnem razkvanju, a podležemo skušnjavam, ali smo objektivni. To ni lahko. Namreč v državoslovju mogoče veliko konceptov, ki so strukture in se da z njimi nekako manipulirati, imajo svoje inercijo, lahko jih opazuješ, te ne bojo oplazili, se ne boš vznemiril, ampak tu pa opazujemo akterje, ki imajo veliko družbeno moč in je težko ostati objektivno. To jaz sam na glas povem, ker imam določene socializacijske predsodke, potem pa še profesionalne o pojmu oblasti in moči. In tega se je treba na vsak način skušati zaviti, pa se ne da čist do konca. No in potem sem vesel, da nastajajo take knjige. To so v bistvu drobci, tisto je recimo en tak eklektični temelj, to so pa drobci. Dali smo Alija Žerdina, če bi bili zelo skrbni, bi evidentirali te drobce, ki so v Sloveniji nastali. Eni so nastali bolj zgodovinski, eni bolj spominski,
To je primer enega behavioralističnega pristopa. Omrežja niso nekaj, ki ne poslataš vrednote v mnenje. Največkrat se tu potiplja nekaj legalnega, nekaj primljuda. Ne? To je sicer površno, oddaljeno, ampak težna pa je, da bi iz teh elementarnih podatkov o neki dobi, tu imamo recimo analizo politične in ekonomske strukture v žardinu, da bi strukturo najdli. In da bi videli, a bo ta struktura preživela, namreč, to so potem majhni dolgovi take knjige. Ali je naredil recimo leto, kjer je že 2004 pa? 2009. To so pol dolgovi, a bo kdaj naredil do 2014-2018. Da vidimo, ali je struktura se čisto obrnila. Ker potem v bistvu smo si delali utvaro. Naleteli smo na strukturo, polno smo jo komentirali, najdeli smo središča, vemo, da politična, premočna, ekonomska prešipka, v drugih državah je verjetno obratno, ampak kaj bo čez 5 let pa ne vemo, lahko se čist zasuka. Ne? Tako da takšne vprašanja so v bistvu dragocena in konstituirajo take stroke, kot je sociologija, mogoče ekonomija, politična ekonomija, blizu smo tudi politologiji, no in tu mogoče bi jaz se zaustavil za hit, z eno majhno pripombo, da ne bom kar na tej točki nehal. Boš kovrtiral, kriza. Kovrtiral. V resnici mi velik stvari je odprtih, ampak skušamo, kako bi rekel, polje sinhronizirati. Ne? Ali opazujemo iste stvari. Ne? To je zelo zapleteno. Ali opazujemo iste stvari. Ker potem lahko rečemo, da delujemo na istem raziskovalnem področju. Ne? Vprašanje je, če nismo paradigmatsko razmetani preveč in mogoče tudi pozornost naša, vsakega od nas avtorja je različna. In potem se dolgo časa moramo pogovarjati, da se skoč malo sinkroniziramo. Vmes se seveda tudi spremo, če je prilika. Ampak to področje ni zelo mirno, je bolj nemirno. Malo zaradi notranjih, malo zaradi drugih razlogov. In tudi v mednarodnem tisku je tako. Tako da jaz sem to rekel. Zelo sem vesel, da take knjige izhajajo, ki imajo te poskuse konzistentnosti, seveda se jim pa dava vedno kaj malega očita, tako kot je vedno, napredujejo. Ne? Omrežje elit bi nujno potrebovalo zdaj, da bi imeli en popis evidenco teh raziskav, ki so bili upravljene v letu 90 na potem. Pol bi znali dobro umestiti to knjigo. To, kar se je smislo sveda iz tega bolj subjektivnega vidika, to je tudi odkrit, ko zvane sive eminence. Ne? Recimo, v teh analizah mreži recimo prav gotovo ni nekih imen, za katere vemo, da so zelo pomembna v poslovnem svetu in da vlečejo svoje korenine še iz starega režima. Nekateri so veliko sami o tem spregovorili, tudi javno, na televiziji, gospod je že pokojni. Ne? Pred časom, nek bančnik, ne? So potem recimo določeni gospodje, ki jih poznamo, ne, ki so doskrat se pojavljajo v medijih, torej v medijih, pa mislim, da. Pa niso pokojni. Ne. Ne, so pač, jaz nisem zdravnik, ki dajo te diagnoze, zgledajo kar živahni. Vsaj recimo ta gospod, katerim je kolega iz zgodovine napisal, je podvodno biografijo in ker se čudi, kako zdaj tega pomembnega gospoda napadajo, ko pa sploh ni več nima nobene funkcije. Ne? Ni. Je navaden človek. Ne? Zakaj ga še zmeri imajo nekateri za pomembneža in tako naprej. Ne? Ali bo... No, skratka. Potem recimo je tukaj gospod, ki naj bi obvladoval klinični center. In tako, verjetno ne, neka taka običajna mrežna analiza težko detektira take sile.
sive eminence, pa seveda so lahko bistvenega pomena za razumevanje tega, kaj se dogaja v neki strukturi, v elitni, v poslovni recimo, ne? Koliko je to povezano z reprodukcijo, ne? Koliko je to povezano s cirkulacijo, kaj v bistvu pomenijo no, prišliki ali blajši, ki prihajajo, ali so neodvisni, ali so povezani in tako naprej. V tem smislu, no? Torej, neko večjo razpoznavnost, širši repertoar, ne? Torej, ne samo, rekel, da zajamemo ljudi, ki imajo te in te funkcije, ki so zavedeni v sodnem registru in tako naprej, in, ne, in ki recimo so zavedeni tudi kot, ne vem, člani uprave, nadzornih svetov in tako naprej, ampak seveda je neki ljudi, ki niso nikjer zavedeni v tem smislu. Kljub temu pa je njihova vloga izjemno pomembna. Oba me malo vlečete za jezik, da bi izrekel samo kritiko, pa dajmo kar začeti. Ko sem jaz to pisal, sem namerno pisal metodološko, ki je strogo. Ne? Zdaj, moja, to je predelana doktorska disertacija, ki je hibrid med metodologijo. Ne? Profesor Mrvar je bil en mentor, profesor Kramberger drugi mentor, ne, zaradi mentorske sestave, pa zaradi tega, ker sem želel imeti čvrste vhodne podatke, ne, sem se odločil za metodološko strogost. Zdaj, pri raziskavi pa seveda človek vedno trči na omejitev, ki jo predstavlja čas. Ne? Pač za take projekte si nekateri vzamejo 5 let. Jaz nisem akademski človek, ob tem, da pač pišem za časopise in kakšne urejam. To počnem v prostem času. Ne? Pač, če človek to počne v prostem času, se mora reči, da okay, to delam 3 leta, ali pa konec. Ne? Prvič, ne? Nekje v uvodu priznam, ne, da gre tukaj izključno za izsek nekega širšega elitnega omrežja, in sicer za izsek elitnega omrežja, ki ga lahko do neke mere opazujemo v ekonomski sferi. Slišal sem zdaj že, ne, da je paradoks slovenske družbe ta, da je politična sfera ali pa politično omrežje tisto omrežje, ki ima izjemno močen vpliv tudi na ekonomsko sfero. Ne? Zdaj, če bi jaz želel rekonstruirati družbo kot celoto, družbeno omrežje kot celoto, bi nedvomno moral v neko širšo sliko vključiti vlado, parlament, strankarska vodstva, državne sekretarje in tako naprej. Ne? Šele ko bi te vhodne podatke imel, ne, za kar bi potreboval 3-4 mesece, da bi jih zbral, je pa izvedljivo, bi lahko ekonomsko omrežje vplenjal v neko širšo družbeno sliko. Tudi v tem primeru, ne, ko bi postavil recimo politične akterje noter v podatkovnih bazah, ne, ker pač to vse temelji na podatkovnih bazah, bi še vedno lahko operiral z nekimi dost preverljivimi, tako rekoč pravno zavedenimi odnosi. Ne. Pač, če si član parlamenta, če si član vlade, ne, to slej ko preizide v uradnem listu. Ne. To je čvrst podatek. Potem pa pridemo do sivih eminenc, pokroviteljev, ne? Ali pa nekih formacij, ali pa osebnosti, ki so bolj izmuzljive. Ne? Ne.
Če gremo gledati, zakaj je leta 90 vlada bila postavljena tako, kot je bila postavljena, pač ne moremo mimo Nika Kavčiča. Ne? Je bil nekoč bančnik, pa je bil potem odstavljen, pa je bil nemilosti, pa se je potem okrog leta 88 začel čez stranska vrata vračati, pa je naenkrat postal vpliven faktor v nekih konfiguracijah, ki niti niso bile nove, pa stare pa tudi ne več. Ne? In seveda kup drugih osebnosti je, ne, ki bi jih veljalo vključiti. Ne. Zdaj, z nekaj napora bi se dal pridobiti podatkovje, ki je empirično zadošč čvrsto, ne, da lahko z njim operiramo v kvantitativni analizi. Ne, pravi, oseba, o kateri si ti prej govoril, je ustanovila nek forum, 21, koliko je številka, ne, ki pač ima celo svoje razvidno članstvo. Ne, hkrati ta ista oseba, govorimo o Milanu Kučemu, ne, da ne bom kompliciral, ne, dvakrat, ko je nastopil na predsedniških volitvah, se je dal podpreti nekemu gremiju, ki se je pod to kandidaturo podpisal z imenom in priimkom, pa mislim, da so bile zraven še kakšne funkcije, ki so jih ti ljudje opravljali. Ne? Če gremo na te še bolj sive eminence, ne, ki pa se niso dali nikdar izvoliti, ne, pa so prišle iz kroga v službe državne varnosti, tam bi pa dejansko morali iti v tip analize, ki bi predpostavljal večjo serijo intervjujev. Ne. Jaz lahko s to samo kritiko nadaljujem, ne, ampak pač to, ne, kar sem jaz tle pisal, ni imel ambicije razložiti celotne strukture družbene elite. To ni toliko ambiciozen tekst, kot ga je delal, ne vem, ne, v 60-ih ali 50-ih letih prejšnjega stoletja Mills, ne, ko je napisal knjigo Elita moči oziroma elita oblasti, kot je bila pri nas prevedena. Ne. Daj, če bi počel samo to v življenju, pa mi ne bi bilo treba članko pisati, se morda kdaj tega lotil. Ne. Daj, ne rečem, da sem rekel zadnjo besedo o elitah, ne, ampak moram še prej kaj v rock'n'rollu napisal. Ne. Zdaj, mogoče, da te razbremenim. Ne. To najprej si rekel, da je to eden od fragmentov, ne, ki prispevajo k temu, da bomo počas dobili neko širšo sliko družbenih sprememb. Ne. In tu je treba povedati tole. Slovenska sociologija v času tega tako imenovane tranzicije počela in pisala marsikaj, ne, o marsičem, razen o eni stvari. Ne. In to je tisto, kar je najbolj očiten pojav in problem našega časa, to razslojevanje. Kratka, mi nimamo sistematičnega, empiričnega pregleda spreminjanja družbene stratifikacije v teh zadnjih desetletjih. Vse, kar imamo, so fragmenti, ne, nekaj empiričnih fragmentov, potem je kakšno teoretsko delo, ki skuša prispevati k razmišljanju, ampak vse skupaj ne zadošča za neko celovitost in še nekaj se mi zdi zanimivo, tisti, ki so prispevali tele fragmente, ali pa recimo se potrudili za prevod kakšnega teoretskega dela, je v glavnem v slovenski sociološki sredini obroben status. Ne. Tako da tu je treba zacadljeno staviti predvsem sociološkom mainstreamu, se mi zdi, ne, ne avtorju, ki v svojem prostem času nam napisal eno fajn knjigo. Velik je tukaj vzadja, lahko smo samo kritični, ampak malinkost, če se vrnem, bom zaokrožil potem k tem zadnjih pripombi. V resnici je za vzdrževanje kakovostne debate na to temo potrebno imeti čvrsta pomagljiva dela. Se pravi, da nekdo dokumentirano izda neko majhno področje, ne? Ampak potem se zavestno pa transparentno omeji s tem, potem se bom ukvarjal, ker sem bolj specialistično se ukvarjam.
V tej knjigi Alija v uvodu lepo pove, s čim se on ukvarja, ne? In potem v zaključku tudi pove, s čim se ne ukvarja, pa kaj je spregledal. Ne? Ampak na ta način se v resnici lahko nekaj, kar mi pompozno imenujemo znanost, ne? Dopolnjuje pa nadgrajuje. Da rečeš, aha, on je do sem prišel, tu je nehal. Tule je spustil preveč. Ampak vidim, kaj je spustil, ker tudi sam prizna. Ne? Včasih pa kaj ne prizna, pa jaz to pazim, ampak da se iz takšnih dobro dokumentiranih raziskav potem naprej graditi neko korpus znanja, pa mogoče tudi skupnost profesionalno, ki lahko na to temo debatira. Zdaj, kaj imaš pa kot alternativo temu? Da vsi vse vemo. Tudi to je možno. Ja, ampak na tem področju sploh, ker to je v bistvu blizu politike, blizu oblasti, tu smo tako močni v svojih in predsodkih in v svojih stališčih, da tako rečem, ker so pa velikrat mnenja. Ne? Tako da v resnici je to kar zapleteno raziskati. Te vrste je veliko v Sloveniji. Ne? Nekateri obletavajo čiste predsodki, mogoče niso resnične, ne govorim o tem recimo. Eno tako vprašanje je, ali smo se zelo razslojevali ali ne. Ljudje imajo tukaj na osnovi bližnjih osebnih izkušenj močno mnenje, ne? Ampak ko pa pogledaš anglosliko od daleč, ne, mogoče tu ni tako vse skup zahojeno pokazirati, če se v napačnem segmentu družbe nahajaš. Isto je pri politiki pa pri teh političnih raziskavah. Ne? Točko, iz katere relativno neobremenjeno lahko opazuješ delovanje politike, je težko naj. In zdaj jaz postavljam vprašanje, a jo je sploh treba dajeti? Kaj je zdaj bolj pomembno? Ne? Ker če je ne iščemo, potem se priključimo k imenovanim vrednostnim gibanjem, ki grejo skozi družbo, vsake tog časa, ker se družba spreminja. Ne? In smo v bistvu del gibanja. In ker smo del gibanja, smo del vrednotenja. Če smo del vrednotenja, se čutimo živi. Ne? Ampak to ni znanost. Tako da se tukaj zadeve prekleto zapletajo in je pa res, da so ta osnovna vprašanja na področju raziskovanja elit relativno osnovna. Ne sedi, da sem zelo napisal tome zadnji v spremni besedi. Zaradi česar so take raziskave koristne, kaj delati? Vedno je zanimivo sociokulturno sestavo elit najdeti v neki državi. Ne? Da ti sploh veš, kdo vodi posamezne segmente družbe, kakšni tipi ljudi so to. Včasih so familiarni, včasih so poklicni, včasih so regionalni. Se najde nek vzorec. Ne? Že to raziskati, to je tako elementarno vprašanje. To je treba delati na tem, zato da se nabere dovolj odgovorov. Potem imate recimo, kar je vedno skrivnost. Zakaj je nekdo tako privržen delanju politične kariere? Motivacijsko ozadje. Ljudem, ki so cepljeni na politiko, se to zdi blesalo. Ne? Imate pa ljudi, ki jih to privlači kot vešča luč. In to bi mogli raziskati. Res raziskati bi mogli. Politična karijera se dela pri določeni tip osebnosti in ob določenih okoliščinah. In seveda je zelo različno, gre za ustaljene politične karijere ali gre za neko vrvenje, pa strukturne priložnosti, ki se pojavijo samo vsake 30 let. Tako da to je zelo različno podržavo. To, kar je Frane pevno, stališča elit. Najtežje vprašanje je seveda, kako boš sploh prišel do njih, da ti bo dal stališča, ker njihova vloga je, da ti oni govorijo, ne da ti njih sprašuješ. Kaj boš ti njih sprašal, če pa oni komandirajo? Potem, če se ti postaviš vlogo raziskovalca, potem oni mislijo, da jih hočeš ti nadzorovati. Je konflikt neizbežen. To je zelo težko preprečiti, seveda če pa odgovarjajo, potem pa seveda je treba pričakovati, da ne govorijo samo resnice, pa plujejo okrog me, če se milo izrazi. Zakaj pa bi javno izrekali to, kar vejo samo zasebno in iz tega črpajo moč. Tako da, tudi trčemo takoj na te težave, ki so povezane z lingvističnim obratom, kaj iz jezika lahko sploh potrebno. A je v njem skrita resnica ali nauk ali je to samo prepevanje. Potem imamo, ali so segmenti med spodnjimi zgornjimi sloji elit, ne? Se pravi kontraelite, rezervne elite, potencijalne elite,
pridite na oblasti, to je treba proučevati skozi. Kje so te bazeni, kako se to dogaja, ali prihraja do cirkulacije, če je že nekdo not, pa se je samo odstavil na orbito, ne? Ali je to reprodukcija, se pravi, da se iz istega sloja, ali pa gre v bistvu za preskok iz nič na oblast. To so taka elementarna vprašanja in to bi mogli v bistvu raziskovalci, ki se s politiko ukvarjajo, prispevati, predvsem mogoče sociologije. No in najbolj skrivnostno vprašanje, ki ga nobena elita v nobeni državi noče priznati javno, ali so elite kohezivna skupina? A se poznajo med seboj, hodijo na večerjo skupaj? Ne? Se pravi, politična elita, gospodarska elita, kulturna elita, ali je to nekaj, kar preskakuje iz enega na drugega, ko je nam bo, bi rekel, epidemija, ta moč, ne? Ali gre tam za en kupček in potem se slučajno sreča. Ta kohezivnost so recimo angleške elite trajno tajile, še zdaj. Ne, pa pred dvemi leti ali tremi je ena knjiga išla, ki je zelo sistematično raziskal kohezivnost britanskih elitnih skupin, dva avtorja sta bila, in sta ugotovila, da so v bistvu vsi poznali. In da so napol poročeni, ali pa so žlahti, ali pa poslovno povezani. In so v bistvu pokazali s tem zelo napornim raziskovanjem, ki je trajalo pa več kot 3 leta, mislim, da je trajalo 15 let, da so to skup spravljali, da je britanska elita, ki taji, vedno javno taji, da to se ne poznajo, da oni so samo zaradi zaslug osebnih meritorov tam na vrh, ne? Da so v bistvu orkester, ki špila svojo muziko. Potem recimo vprašanje, ali delajo izolirano za sebe, ali delajo v stiku z ljudmi. Seveda, Nemci vedno rečejo, večji ko je stik z ljudmi, bolje elita integrirana v skupnost. Vprašanje je, ali je to enako vreden odnos, ker to je največja težava, kadar govorimo o eliti. Ne? Elite imajo večjo moč kot ljudje. Ne? In tudi, če reče, da se pomešajo med ljudmi, to ni enako vreden odnos. To je bistvo odnos velika ukazovanja in podrejanja in tako naprej. Se pravi, kako elite odtrgane od drugih. No in potem cirkulacija, to je tako zapleteno vprašanje, ampak to je zelo pomembno. Redno, neredno cirkulirajo elite. Recimo za te komunistične režime je bilo značilno, da ko se druga svetovna vojna končala, so se inštalirali v Romuniji, so celo enega pripeljali z vasi, pa so rekli, da je pa tako nenevaren, ker ga mu je dal gor, da bo ubogal. Ne? Pa skos na oblasti, dokler ga niso spredili. Za Božič. Ja. Pravi, on pa žena sta vladala, ona je bila celo doktorca kemije, čeprav nikoli ni zares tega videla. To se pravi, kroženje elit, če se stalno omenjajo, je drug režim, če se pa ustoličijo, zavarujejo in ali imamo v Afriki take režime. Najprej pride za nekim kvazi volitvam na oblast, ne? Pol pa v ustavi piše, zaradi tega, ki so bile volitve, da ima največ dva mandata, ne? Po dveh mandatih malo popravi ustavo, da 3, 4, 5, 6, pa že 90 let, pa do smrtno reče. Po pa ugotovi, da bo umrl, bo pa še sina da gor. To so taka vprašanja temeljna. In seveda, na kak način se odloča, kakva je struktura odloča. To so vsaka taka čist elementarna vprašanja. In ena knjiga ne more odgovoriti na vsa. Ne? Ena knjiga na eno malenkost, potem pa če spodbode koga, pa potem tako kot Ali, on pravi, da je 3 leta to delo. Veste kaj? Odkar je živ, dela baza pomembnih ljudi v Sloveniji. To malo taji, kakor to tam vsega ne pove. In si zapisuje in popravlja. Nekrat sem mu dal eno ime, se ga slučajno najdu. A si vedel to? Kako da ga nimam v svojem baze? Ne? Ki je pretričan, da ima vse pomembne ljudi, to kje skrba. To je poviš kot srnara. To dela 40 let, da novinar Mladini začel. Ne? In iz te baze se da potem na marske ugotoviti, ampak to terja čas, pa posvečenost. Ne? Tu je tak drobec nastal in iz takih drobcev počasno nastane polje in stroka in mogoče potem neke vrste znanstveniki, ki lahko pripominjamo politikom, ko se grejo eno drugo zgodbo, kaj sporočajo. Težko je pa reči,
Meni je včasih zapleteno povedati, da nočem biti svetovalec politiki, sam komentator želim biti. Ne? Pač po nekih takih metodah, mogoče malo lesenih, včasih malo bolj nedramatičnih, ne, bi rad nekaj ugotovil, kak vzorec, ne, in to potem sporočil, zdaj, če koga moti, to bolj, če pa nikoga ne moti, pa bej me pazi, pa toliko slabša, pa kaj pa pol, ne. Nočem pa biti svetovalec, reč, bi rekel, svetovalec vladi, to so pa potem jaz socializacija, ne, kar sem prej rekel, eni imajo radi politiko, eni pa nimajo, ne. Ne bi bil svetovalec vladi, ki gre tja, ne, in reče, a bomo zdaj na desno gradili, mrežo pa zid, pa na levo, ne, ali gor ali dol, ne, nočem reči, pet na desno. Ne, to ni moja vloga. Politika je težek poklic. Ne. Jaz se nisem izučil za njega, jaz mogoče imam nekaj, mogoče bistrca, zato da ga opazujem, ampak ne znam se pa namest njega odločati. Mogoče bi izpostavil par aktualnih vprašanj, ki nekako sledijo dogodkom, ne, tam, kjer se ta knjiga neha. Ta knjiga je danes že v bistvu precej zgodovinska, ne, ker govori o času, ko je slovensko gospodarstvo še nekako imelo suverenost nad samim seboj, oziroma nad njim imela suverenost vsakokrat vladajoča politična stranka. Zdaj se zdi, smo pa mi pravzaprav v eni fazi prisilne prodaje teh gospodarskih vzvodov nekim tujim poslovnim skupinam in s tem se verjetno tudi naš kapitalizem precej preobraža. Ne? Ker če je bilo leta 2004 pa 2008-2009, je vlada še vedno imela popolnoma jasne in direktne vzvode, kako sprožiti serijske menjave direktorjev, ne? Ko recimo zamenjaš vodstvo Kada pa Soda, ne? Pa še malo podrezaš v Ljubljansko banko, pa še kam. Se pa zdaj zdi, da bo tole razmerje med gospodarsko in politično elito postalo drugačno. Ne? Mogoče bolj tisto značilno za stare, utrjene centralne kapitalizme, kot sem že prej rekel, kjer gospodarski establishment drži skupaj in se zavaruje pred poseganji političnih veljakov in sistem vzpostavi avtonomijo. Tako da bi me zanimalo tole. Prvo, v kakšen tip kapitalizma se zdaj Slovenija pegne razviti? Seveda, to je špekulativno vprašanje, ampak vem, da tvoja baza nastanja vsak dan sproti na novo. Drugo vprašanje je tole. Zdaj, v zadnjem letu pa pol smo imeli zgodbo s slabo banko. Ne? Slaba banka je v bistvu naprava, ki ni namenjena samo za sanacijo bančnih lukenj, ampak tudi za lastniško preoblikovanje dobršnega dela gospodarstva. Ne? Sem tistega, kjer je država že prej imela nekaj lastniške deleže, ampak seveda tistega tudi, kar je prišlo pod komando bank, ker pač neka podjetja niso bila več zmožna sproti vračati posojil bankam. Ne? Banke pa vlada tudi hočeš nočeš privatizirala po tej bančni krizi. No in v pravo slabe banke so takratni politiki imenovali Skandinavce. Ne? Verjetno misleč, da ti Skandinavci so bolj pošteni kot balkanski slovenski menedžeri. Ali pa vsaj so pač neodvisni od tukajšnjih omrežij moči. Ampak potem se je pa počasi izkazalo, da so tudi oni se že odprej med sabo poznali, ne, da so vpeti v neka omrežja. Cela vrsta potes je bila nenavadnih. Ne. Dobitniki so bili vedno eni in isti, recimo sklad Apollo. Ne. In to se človek potem vpraša, da nismo pač zamenjali te knute enega lokalnega omrežja, tem, da smo se podvrgali kakšnim drugim širšim mednarodnim omrežjem. Ampak ravno pred nekaj tedni je pa prišlo spet do enega šusa kadrovskih menjav v slabi banki in v SDH. Če pogledamo tista imena, ki so zdaj prišla na vrh, pa so tega Skandinavca nagnali zaradi malenkosti, zaradi nekih drobnih goljufij pri plačah. Kaj pa to pomeni? A to pomeni vrnitev prejšnjega lokalnega omrežja? In če je odgovor vsaj približno pozitiven, ne,
se lahko potem vprašamo še tole, ali vendarle tole prejšnje in obnovljeno lokalno mreže v Sloveniji je toliko močno, da pravzaprav pravega prostora, pravih priložnosti za tako imenovane nove obraze v politiki ni. Ne moreš priti kot nov obraz, če nimaš pojma, te bojo prav prinesel, kot pa omrežje nastavlja, potem je to itak vse jasno. Skratka, novim obrazom verjetno manjka tiste kohezivnosti, ne, tiste medsebojne povezanosti, ki bi prišla z leti in bi bila potrebna za to, da bi bila ena, recimo, ekipa ene nove politične stranke kos nekemu gospodarskemu omrežju. Če temu ni tako, se mogoče bolj zdi, da taka kohezivna omrežja izberejo lep obraz, pa ga nastavlja na formalno funkcijo. Me zanimajo vaši komentari, vaši odgovori na te dileme. Ja, zdaj, glede kapitalizma, torej moja teza je, da imamo pri nas tip državnega kapitalizma, v teoriji se pač loči več vrst ali več variant kapitalizma, to se dostkrat pozabla v takih bolj vehementnih kritikah. Ti kapitalizmi se med sabo precej razlikujejo, recimo liberalni tip kapitalizma ali neoliberalni tip od koordiniranega tipa kapitalizma, to je pač državni kapitalizem, zdaj je tudi nova kategorija se pojavila odvisni kapitalizmi, ki jih nekateri uporabljajo za, recimo, in tudi za nekatere vzhodnoevropske države, ki so postale preveč odvisne od evropskega jedra in imajo več neke svoje samostojnosti, tako da imamo zelo dost veliko variacij pravzaprav. Ne? Po eni strani neko zelo introvertno situacijo, ki je bila za Slovenijo značilna dolgo časa in neko zelo veliko odprto, ekstrovertno situacijo, ki pa tudi ni dala pravih rezultatov. Ne? Torej, če se domačih virov, če se preveč razproda domače vire in to, bi rekel, ljudem ali tujcem, ki ne znajo z njimi ravnati ali pač ravnajo izhajajoč iz čisto svojih kratkoročnih interesov, potem seveda to pomeni neko osiromašenje. Druga stvar je seveda, če se ti znaš izpogajati, ne, da dobiš nove lastnike, ki tako bolj dolgoročno ravnajo z lastnino oziroma z viri, do katerih pridejo. Ne. Torej, po eni strani ne, nacionalni interes, državni kapitalizem v Sloveniji, drugi, recimo v nekaterih drugih državah, je bilo seveda to precej drugače. Zdaj, tukaj je treba v bistvu pa upoštevati vsaj po moje tri procese, ki so se odvili v zadnjih recimo desetih letih ali pa še, bi rekel, v zadnjih petih letih. Eno je spodletel menedžerski prevzem, to, kar je seveda znano pod imenom tajkunstva, ne? Torej, to je spodletelo, to je isto nekako bila neka pika na i, ne, da se državni kapitalizem konsolidira. Zdaj do tega ni prišlo. Posledica tega spodletelega prevzema je velika zadolžitev. Tako zasebnega sektorja, spravi gospodarstva, še zlasti pa države po letu 2002 javne zadolžitve. In kot tretje je pa nestabilnost političnega prostora. Mi imamo popolnoma unikatno situacijo, ki je ne boste našli nikjer druge. Da zmaga na volitvah neka stranka, ki sploh ni stranka, neka stranka, ki nosi ime voditelja, pa niti ni prva, ki je bila tudi prej že podobna, ki se je potem preimenovala po ljubljanskem županu, ampak tak je zmagala na zadnjih volitvah,
praktično ni bila stranka in še zdaj ni stranka. Torej, če mi nastavno kot recimo ne, se imamo za poznavalca političnega prostora in znam primerjati recimo z drugimi modeli oziroma z drugimi situacijami v mednarodnem okolju in se, še zdaj ne moramo govoriti, da je to stranka. Ampak kar je pa veliko zanimivo, ne? Torej, da tako rečem, dva dni pred volitvami se okliče oziroma stopi na plano ne? In dobi največ glasov v zgodovini kot posamična stranka, v zgodovini strankarskih volitev ne? Po letu 90. Se pravi, da je ta politični prostor izjemno vulnerabilen, izjemno fluktuira ne, in eruptiven, da tako rečem. Ti trije procesi pač zdaj determinirajo pač, kar se dogaja. Ne. To, da prihajajo tujci, je posledica pač tega, ne. Zadolžitve. Če se ti zadolžiš pri tujih bankirjih, seveda bodo odterjali v tebe neke znake, neka jamstva, da lahko ti pač te kredite vrneš, ne? Da imaš izmeri neke vere, ki jih lahko nudiš v zameno za kredite. Ne? In seveda tukaj je potem tudi ta problem pomanjkanja, tako rečem, domačih kapitalistov, ker se je ta proces zaustavil in seveda to mora nekdo vstopiti v ta prostor. Ne? In ker je tudi politika veliko zelo nestabilna, se seveda vse to dogaja precej anarhično in se bo po vsej verjetnosti tudi naprej. Tako da je dejansko zdaj vprašanje, ne, kakšen tip kapitalizma se bo naprej razvijal, ali pa bo prišlo do nekih drugih pojavov, ki jih nekateri označujejo kot konec kapitalizma. Wallerstein na primer pravi leta 2040, ne? Vse kapitalizem konča, se suje, kolaps kapitalizma. Ne? Ampak se epicenter tega potresa najbolj ne bo ravno v Sloveniji. Ja, tudi ne vemo, če bo ta... to gre zdaj za neka predvidevanja, za neka napovedovanja, ki seveda niso od danes, ki so stara že 100 let, že pred Marksom, pa recimo po Marksu naprej je bilo skozi se špekuliralo, kdaj bo recimo se kapitalizem zrušil. Ne? In so pač to oddaljevali malo te veliko ta čas letnice. Recimo, prvo, kar je imel in nisem poslušal, bi je Immanuel Wallerstein, ki je zelo pomemben sociolog, teoretik svetovnega sistema, je bil v Ljubljani, sem jaz poslušal. On je imel takrat tezo, da bo konc kapitalizma 2030. To je bilo leta, kaj še med 7 leti. Ali bomo dočakali? Ne, zdaj je premaknul na 2040, zdaj smo že malo se približali 2040, zdaj je premaknul na 2040. Po krizi je premaknul. Po krizi je premaknul. Po izbruhu finančne krize je še za 10 let podaljšal. Tako da, v bistvu moramo igrati z različnimi scenariji, ne? Torej ne samo, da bomo imeli tak in tak kapitalizem, ampak lahko se bo pa zgodilo še kaj drugega, ne? Oziroma, da so kakšne druge opcije prišla poštev, ne? Čeprav seveda jaz sicer sem tega zelo skeptičen, ne? Ampak pustimo se presenetiti. Letnic pa ne bi recimo nikakor označeval oziroma postavljal. Če lahko mogoče jaz nadaljujem samo zelo tega, ker bom tudi malo zatrenistiziral potem nas bo pa nas. Pa bom pa jaz ponovil tisto empirično vprašanje za Adja. Ja, no. Zapisamo se. V kakšen tip kapitalizma se Slovenija razvija? V resnici ta različice kapitalizma so nekaj časa kazale na divergentne rezultate, ne se pravi, da bojo
nekaj bi se restaurirali rahli odmiki od ameriškega, zdaj pa spet kaže po hujšem pritisku ne, lobističnih skupin pa teh trgovinskih sporazumov, da zgleda, da še vedno pritisku močen, da se bi najrešil svet spremenil ameriški tip kapitalizma, čeprav so umestne etape zelo potem čakalnice, ne, se ugotavljamo. Ne. Ampak pritiski so pa silno močni, ne, zaradi tega, ker se mi zdi, da so te strukture, ki multinacionalke forsirajo svoj interes, tako močne, da so močnejše od organizacij, ki so jih vzpostavile države pa mednarodne institucije. In v bistvu želijo samo prodajati svoje produkte, ki jih je tisočkrat preveč po celem svetu in jih pač boli za države in meje. Tako da se bojim, da konvergenčni pritisk takih tako močen, da so države čist zbegane. Zato, ker so zbegane, so pa zdaj meje postavljene. Rade bi se. Ja. Dobre. Ja. Ker to je tak paničen odziv, ker ni več na nivoju nekih dogovorov, ampak to je na nivoju v resnici. Še posebej špičasto. Ja. Ja. Kot ne so bolj po Mađari. Ja. Kje so je dobili? Ja, po mojem kar dobili. Mađaru. Ja. Pa je, da je. En del. Ja. No, skratka, zadnjič enkrat sem imel priliko govoriti s kolegom, ki je že starejši, pa se je z Rusijo največ ukvarjal. On je iz Anglije doma, Lenin se piše, pisal je v Rusiji. On čist drugač gleda na nas, te države so nego tako, kot pa mi sami sebe, pa njih. On pravi, lahko malo marksistično pogleda, ampak to ne pripelje prav daleč, pravi. Lahko malo bolj strukturno pogledamo tako, ali imamo malo bolj razvito buržoazijo, ali malo manj, to je zelo pomembno, pravi, če imate razvito buržoazijo, pa če imate dosti strokovnjakov, se lahko bi takaj stabilnega, če pa tega ni, bo pa zelo nestabilno vse skupno. Bolj pravi, in tudi in prilagojen razredni pogled uporabna, pravi. Vedno opazujem politični razred v državah, ne, politiki, ki so na funkciji, pa tisti, ki so v rezervi, to je prvi razred politični, potem pravi, drugi razred je strokovnjaki, se pravi ta acquisition elite, ki jo imenuje, ne, pravi, strokovnjaki, ki so sposobni komunicirati s svetom in prenašati ali pa prisvajati tuje znanje, se pravi, skozi preživo na biznise privatnega tipa, zato ker si znajo pomagati, ker imajo dovolj znanja, izobražena elita, tako rečem. V socializmu s temo nekaj tehnokrati. Ne? Oni so bili birokrati, te so bili tehnokrati. No, potem imamo pa pravi tretji razred, pa ne bi jaz gledal na proletarski razred, kot Marx je gledal, mednarodni poslovni elitni razred. Ta je najmočnejši. Ne? In se bojim, da ima prav, malo več ve, kaj jaz, pravi ta igro vodi. Namreč, ko mi prodajamo, to je zdaj drugo vprašanje, ne? Prek te slabe banke še to, kar do zdaj nismo zapravili. Ne? Se mi zdi, da so naši ljudje na obeh stranih v službi. Ne? Pri nas zato, da čim dražje prodamo na oni strani, pa da čim cenej prodamo. In tiska več plača, ki dolgove. In to so kar naši čelni ljudje, ki so tukaj sicer v službi, ne? Ampak imajo privat pogodbe z tistimi, ki kupujejo. Tajno. Na Hrvaške so jih že par prijeli za to, nisi pa ne upal. Tako da to je prav ena mineštra, pa če hočete močverje. In ta mednarodni razred vodi igro. Zdaj je zelo malo poslovnih priložnosti, kamer se lahko investira, da je trikrat preveč, kaj skrediti na sam. Veš, da iščejo poceni, dobre naložbe, ne? In hoče ta denar investirati za kaj realnega v tem umestnem času. Potem, ko se bo vse skup zavrtelo, ne, hoče imeti dobro izhodišča. Tako da po mojem pokupujejo po celem svetu vire. Jaz sem postal pozoren na to mednarodno elito poslovno, ker je ne vidiš, ne? Deluje logistično. Kolegica Danica Fink za eno mednarodno sklavo logističnih stvari zdaj raziskuje. Ne tri leta bo to delala. V bistvu lobirajo recimo alternativni viri energije. Sem bi povabil kot moderator, ki je zbolel, pa sem jaz uskočil. In je bil tam predstavnik evropske avtomobilske industrije, ki je vedel vse. Vse je vedel. V kateri državi, kdo ima moderne gorivne sisteme, ki imajo rude, ki so strokovnjaki.
ker to tole je nekaj tole. In potem je bil en Kitajec, ki na zahodu študira v občinstvu in je vprašal, jaz sem iz te in te pokrajine na Kitajskem, ali veste kaj je v naših pokrajini, vse neki hvala. Ne? Pa je nobeliška mama tega pa rekel, ja vem, koliko je tok inženirjev, za vas tudi vem, kdo ste, rekel, to krude imate, mi imamo tudi vse zabeleženo. Vse vse pa je popisan in sam kupuje. To niso vlade, to so multinacionalni. Vse alternativne vire energije in vse alternativne proizvode in vse patente imajo že pokupljene za polko je bojo te njih odgovorov, ki imajo že zdaj. Mi smo samo v službi, če pa tega nočemo priznati, potem jih eno za njih delamo. Jaz posebno ne, ampak tak je ta svet. Tak kapitalizam je danes grd. In naši črni ljudje, ki so kupile v službi, da garantirajo čim više cene, so v bistvu plačeni za dobro, če ni se za ume, ker so na umnosti. Večina. Vsi ti poker igrajo v Ljubljanski banki so prav. Pa tisti svetovalci njihovi. Ali je lokalno mreže dovolj močno? Vprašanje je triki, ne vem. Lokalno mreže je, da ima neke odpornosti, neke inercije, ne? Vse do zdaj bili zdinji, ampak jamrat pa znamo tudi. Ne? Se pravi, imamo tak mečki sentiment, da tudi ko nam gre dobro, jamramo, da nam gre slabo. In bomo že nekako pregurali, tudi če ne bomo imeli suverenosti. Ne? Ko nekako bomo, da ga ta varot pofunkcionira. Ko nima suverenosti jamra, ne? Ko ima suverenost jamra, in znebit se hoče največje odgovornosti, zato ker tam ni najmočnejšne, ampak potem pa nekako iz druge vrste pa spet iščemo možnosti. Tako da, ta naša moč je tako kratkotrajna, jaz sem zdaj 60 let na svetu in so vsi sistemi propadli, ki so se mi zdeli večni. In ostali. Ja. Še športni klubi, strokovna društva, vse to je se zamenjalo trikrat. V Anglijo pa gre, pa praznujejo 200-letnica nečesa, mi pa 50-letnica lahko. Kaj to zajma kontinuiteta? Znači, ker nas je sram, ne? To pomenjamo te režime, pa vse to in se potem identitetno opredelimo za nekaj, kar je tako kratko kot naše življenje, potem s tem inštitucije zanikamo, če inštitucije ni stabilnosti, ni političnega konsenza, ni kompromisa med elitami, potem je vse zelo nemirno, vse se na novo postavlja. Tako, kot da bi vsako igro hopil na novo začetek. In ne vidim prave oporne točke, kako bo ta država na ta način prestala te viharje, ki se bližajo. Tukaj vas malo pesimistično. To je ravno prava istočnica. Na začetku smo se sprašvali o tipu kapitalizma. Jaz se tukaj s Franetom Adamom strinjam, državni kapitalizem je po mojem značilnost tega prostora, vsaj bil je, s tem, da je treba dodati to. Ne? Ta državni kapitalizem, ki je obstajal v Sloveniji, je obstajal nekje hkrati na periferiji svetovnega kapitalističnega sistema, ki pa je bolj, kaj ćemo reči, neoliberalen, ne? Morda. Ne? Ampak to, kar je pri nas, je... Kaj pa kitajsko? Se strinjam, ne? Če gremo celotno kapitalsko moč tehtati, ne, ja, bomo imeli kitajski državni kapitalizem, ruski spet državni, ne, bomo imeli liberalni ameriški, bomo imeli koordinirani nemški, Francija, ki je bila večkrat predmet analiz, pa so potem oznake menjavali. Ne, pa dobro, Slovenija, bi jaz rekel, državni kapitalizem, ki pa se mu je zgodilo to, da je okrog leta 2010-2011 bankrotiral. Ne? Ko sem jaz končal pisanje tega, sem v pomoči tvojega brata zbral podatke o podjetjih, katerih triatve so bile prenesene na slabo banko in personalno sestavo organov upravljanja podjetjih, katerih slabi krediti so šli na slabo banko. Ne? Teh slabih kreditov je bilo za ene 5 milijard, podjetje je bilo ene 500,
Tisto, kar je zanimivo, je to, da se da okrog 130 podjetij, se pravi tretjino tega, kar je bilo nekako prešlo v aranžmaje slabe banke, se da preko personalnih povezav povezati v omrežje. Vendar je v tem omrežju hkrati bilo dve tretjini slabih kreditov. Ne? Se pravi, ene 130 podjetij, ki so nasedle ali zaradi menedžerskih odkupov, ali zaradi nekih drugih špekulacij, ali zato, ker niso znali, ali pa pač, ja, včas podjetja pa bankrotirajo, pač imajo slabo srečo, ne? Ali pa ker so v gospodarski panogi, ki ni več perspektiv. Ne? Ampak ne, ta del slovenske ekonomije, ki je nasedel na slabi banki, je neka precej kohezivna zgodba. Okay, kaj temu sledi? Ne? Kaj temu sledi, kaj je z močjo lokalnega omrežja? Nedvomno ne, je kar pomemben del omrežja, ki je obstajal leta 2004 ali pa leta 2008 iz igre izpadlo. Ne, ker je v zelo hudih finančnih težavah. Zdaj, če temu rečemo Sava Kran ali Merkur ali Perutnina Ptuj ali Slovenska industrija jekla, lahko nadaljujemo z posamičnimi firmami. Ne. Nekaj ne, te slovenske buržoazije pa nedvomno je obstalo. In sicer zlasti tisti del, ki je vsaj od 70-ih let naprej vpet v mednarodni prostor, pa skuša igrati po pravilih zahtevnih mednarodnih trgov. Ja, govorimo tukaj o Krki, ali o Hidri, ali o konec konca v nekih novih igravcih, ki so pa redki, ne, Pipistrel. Nekaj tega je obstalo, vendar je to precej bolj krhko, kot je bilo še 5 let nazaj. Kaj je projekcija? Projekcija je, kot jaz razumem, da gre znatni del teh podjetij, ki so danes povezane s slabo banko v nek mednarodni prostor, ki je do neke mere plenilski, ne, pač se kupuje, kar je pocen. Drugo vprašanje pa je, kaj pomenijo dramatični obrati tako na slabi banki kot na, se pravi, SDH-ju. V slovenskem državnem holdingu. Tisto, kar je analitično zanimivo, ne, je to, da recimo slovenski državni holding prevzema vodenje tega holdinga, prevzema oseba, ki je v zadnjih 5 letih bila pomemben del omrežja Kranjske Save. Sava je pa v državah. Ne? Pravi, imamo neko situacijo, ko zdaj ne vemo, ne, ali bo ta oseba vračala usluge, ali bo igrala avtonomno. Neka situacija, ki je v tem trenutku nenapovedljiva, ker je do teh sprememb prišlo do pred 2-3 meseci. Ne? Je pa dejstvo, da je stopnja kohezivnosti, ne, te slovenske ekonomske elite tja nekje do leta 2004 naraščala, od leta 2004 naprej pa mislim, da smo v situaciji erozije kohezivnosti, pa prosim, da to razumemo vrednostno povsem neutralno. Ne. Ne moram reči, da je to dobro ali slabo. Ne vem, ali je dobro ali slabo. Večja vpetost v neke mednarodne zlasti finančne,
zgodbe se bo zgodila. Recimo, meni se je zdelo pozitivno, da je v slovensko farmacevtsko industrijo vstopil pomemben švicarski igralec, ki je hkrati zelo, zelo pomemben igralec v omrežju svetovne korporativne elite ali svetovnega korporativnega razreda. Človek, ki je bil na čelu Novartisa, ko se je kupoval lek, je bil v istem času v upravnih odborih, mislim, da Pepsi-Cola, pa Mercedesa, pa Siemensa, pa ene velike švicarske banke. Na tej ravni je lek vstopil v neko mednarodno sceno z določeno inteligentno delitvijo dela. Ne? So pomemben igralec v diviziji generike. Za te prevzeme ali pa delne vstope v kapitalske strukture, ko so pa glavni igralci finančni skladi, pa ne morem reči, da bi to lahko nujno bilo posrečeno, lahko bojo tudi polomili. Čudno je, da so Slovenci slovijo kot previdni. Pa tok krahom. Enkrat mi je en bivši srednji v službi neš državne uprave poklonil knjigo, ki je napisal spominjeno na prejšnjo državo in je grozno dolgočasna. Skos piše, kaj so njegovi šefi počeli, pa ko so na sestanke hodili, pa konferenca gor, pa konferenca dol, pa plenil sem, pa plenil tja. In si nisem mogel nič zapomniti, ti sem mislil, pa si mislil, kako življenje si pa ti imel. To pa naletim na en mali pasos in tisto je celo knjigo oživilo. Pravi, ko so v mali vojni za Slovenijo, Ljubljana padla Slovenijo, ne? Je bil on ravno doma. In potem je mogel nekoga obiskati v Ljubljani, pa ni vedel, bi šel z doma, nekaj so tam ti že pohajali, z vrhnih je pa pri Ljubljani. Ne? In pravi, sem se previdno vozil nekje iz Barja proti cesti, čist počas. In ko smo prišli do ceste, sem pogledal levo, sem pogledal desno, sem pogledal levo, sem pogledal desno in potem previdno vijugal proti Ljubljani. To je najbolj živahen stavek na celi smo. Vse drugo so zapisniki. In sem videl to bistvo slovenskega. In razmišljam, kako pri takšnih karakterju lahko tok firm propade, to mi ni jasno. Ja, je pa res, da recimo v Sloveniji nimaš ogromno deložacij. Tist, kar je skrahiral, so bili pravzaprav projekti, ene male, kot je ugotovil Ali, tudi povezane skupine. Ja. So se šli v velike 100-milijonske zgodbe, brez kritja. Publika. Kakšno vprašanje, komentar? Eno, lahko. Voda vprašanja. Marko Kjavta, elektro inženir. Ukvarjam se s kakovostjo. Na usodo družbe vplivajo, po mojem razumevanju in prepričanju, elite vseh dejavnosti. Kajti, recimo v pogovoru, skupine desetih, vidimo, kako poslušalci odločajo, kdo ima največjo besedo, ker tistega gledajo in nagovarjajo. Tako da razumem, da je elita pravzaprav produkt tistih, ki so jo postavili. Pasivno. In recimo, vi ste, za moje pojme, elita enih strok. In noblesse oblige. In v svojem razmišljanju elite, ki ima moč, ste kar nekako sami sebe spustili in vse ostale razen politikov in komunistov. V nedan krivica? Majčkeno. Eno, pač fokusirali smo se na neko tematiko, ki je skupna obema knjigama. Drugač bi tudi pa do jutra. Izvolite. Jedna izobanc. Torej, eno izraz, ki ga niste uporabili,
Mislim, da v svetu ne vlade liberalni kapitalizem, ampak korporativni kapitalizem, kar je tako recimo temo ena podmnožitve. Pa drugo, korporativni. Pa drugo, v bistvu, gospod je res omenil eno in drugo elito, ki niste omenili, pa je zelo pomembna v Sloveniji, jaz se s tem ukvarjam, recimo, in to je na nek način univerzitetna elita, torej Univerza Ljubljana ima zelo veliko moč, predvsem ekonomska in pa pravna fakulteta. O tem ne bi nekaj vedel, ne, ampak želite komentirati, ali ste ne, samo... Ne, čisto vprašanje. O tem se zelo malo govori. Ja, sam, ja Žlimar, da bi samo vprašal, če ste mogoče zasledili kakšne implikacije, da bi koncept omrežja mogoče odkril kakšno novo možnost za neko novo vrsto socioekonomskega odnosa, ki ni baziran na kupoprodajni pogodbi, če tem tako rečem. A lahko še nastavljati pod vprašanje? Se pravi, če ste v konceptu omrežja zasledili kakšne implikacije za odnos, medčloveški odnos, ki ne bi skulminiral in ne bi bil tržna ekonomija. Mogoče, to je, dejansko poznamo, ne? Patronaža, klientizem, ne? Odnos, patron, klient. To je sicer, se lahko smatra tudi, seveda, nekdo nekaj daje in nekaj dobi, ne? Oziroma nekdo nekaj zahteva in seveda tudi povračilo nekaj da. Ampak seveda ne gre tukaj za dobrine ali za denar, ne? Ko gre za druge stvari, gre za, torej za druge vrste kapitalov, da tako rečemo, ne, ne ekonomski kapital, ne? Torej gre za neko podporo, socialni kapital in tako naprej, ne? To, kar je to, veliko dosti poznano iz iz poznanih družb, ne, ki so zelo pod vplivom klandestinih skupin, recimo kot mafija, ne, ali potem tudi družbe, ki so zelo nagnjene k klientističnemu odnosu, ne, kar je seveda tudi slovenska družba do neke mere, tudi tradicionalno, zgodovinsko, so pa se nekatere še dosti bolj. In dobi se v bistvu to prihaja do izraza, ne? Da je to dokaj močno, prisotno, ne? Ta nek poseben odnos, ki ni direktno ekonomski odnos. Zdaj, če gremo v konceptu omrežja, ki ne temelji na kupoprodajnih, ne, odnosih, ne? Zdaj, seveda, ne, o omrežjih mi lahko govorimo, oziroma vprašanje je pač, kaj je kriterij, ne? Kriterij je vedno nek odnos. Zdaj, ti odnosi so pa lahko odnosi podrejenosti, nadrejenosti, lahko so pa to tudi odnosi solidarnosti, ne? Konec koncev, vse so tudi nova socialna gibanja, ne? So lep primer omrežja, ne? Le da pač gibanja temeljijo na nekih solidarnostnih povezavah, ne? Ne pa na povezavah, ki so asimetrične, oziroma malo sem zmatran, pa imam za nač besedni zaklad zdele, ne? Se pravi... Jaz tudi, ko sem spočit. Ja. Mogoče, da, če lahko jaz nadaljujem, tisti del slovenske sociologije, ki se ukvarja z razvijanjem analize socialnih omrežij, je ta formalni pristop še v največji meri apliciral pravzaprav na področje zasebnega skrbstva. Ne? Se pravi, recimo nekih skrbstvenih odnosov med sorodniki, starši, otroci, ne vem, ostareli starši, sosedje in podobno. Vse tisto, kar ljudje v vsakdanjem življenju počnejo in se morajo opirati eden na drugega, v razmerah, kot to institucionalno, socialno skrbstvo, pravzaprav vse manj dostopno. Ne? Ampak seveda to, ta socialna mreža, ne, ki so kar pomembna za ohranjanje kakovosti življenja, niso omrežja moči, ne, so bolj omrežja preživetja. Še dolg do glede vprašanja univerzitetne elite. Ne? Če
se ukvarjamo z gospodarsko sceno. Ne? Bi, ko sem jaz to podatkovno bazo sestavljal, ne, morda moral ne, uvesti kategorijo v redu, ne, dajmo pogledati, kateri člani nadzornih svetov ali pa upravnih odborov so pripeti na ekonomsko fakulteto ali pa na pravno fakulteto. Ne. To dvoje ste, te dve fakulteti ste omenili. Mislim, da ste ključni dve povedali. Ne. Zdaj, ker sem jaz delal analizo gospodarskih družb, ne, ne pa pač zavodov, tukaj metodologije nisem rahljal. Ne. Če bi jaz rahljal, pa bi mi to vzel pač, recimo 2-3 ure, ne, bi lahko prišli do podatka, v kolikšni meri je v središču teh konstelacij recimo ekonomska fakulteta, pa bom rekel na pamet, ne, da bi se ekonomska fakulteta kot taka uvrstila med 20-30 najbolj vplivnih pravnih oseb. Ne povsem na vrh, zagotovo pa ne zelo proti dnu. Ne. To je neka vaja, metodološka, ki bi se jo dal relativno hiter narediti. Mislim, da bi zelo podobne rezultate dobili tudi za pravno fakulteto. Ne. Gre pa tukaj za morda 5-8 univerzitetnih učiteljev, ki pač opravljajo tudi funkcije v korporativnem svetu. Meni klic, če bi šli pa še pogledati, iz katerih fakultet se rekrutirajo ministri vlade, bi dobil pa še FDV zraven. Ja, mogoče sam lepo, ker je bilo nekaj vprašanj. Sicer bom nam morali tukaj se v bistvu za naslednji dogodek začenja. Ja, ja, zastavila vprašanje, pravzaprav, koliko je zdaj to nekaj primerno, oziroma kaj to v bistvu pomeni, ne? Da so intelektualci oziroma akademiki tako zelo rekel, vključeni v neke poslovne, v neke rekel, politične konstelacije, ne? Da včasih se zdi, kakor da v določenih trenutkih, kakor poč se imajo oblast. Ne? Tukaj se zdaj res veliko vprašanje postavlja. Ne? Mi smo imeli pred kratkem v sociološkem društvu imel predavanje britanski sociolog Craig Calhoun. In on je nekako pozival, češ, da sociologi so zaprti v slovno koščeni stolp, da bi morali iti v družbo, da bi morali pač razne funkcije ne, in se udeleževati aktivnosti civilne družbe in gibanj in tako naprej. Ne. Ampak zgleda, da nobenemu ni povedal, kako je v Sloveniji s tem. Ne. Če bi mu kdo povedal, recimo, koliko ministrov iz FDV je že bilo, ne, oziroma pa jih še bo, recimo, ne, torej, na desetine, torej, to je sigurno 30-40 ljudi, ki so na nivoju ministrov ali državnih sekretarjev ali tem nivoju, recimo, ne, v zadnjih recimo, 20-ih letih. Ne. Torej, ta angažiranost družbena ali pa poslovna je izjemna. Ne? Samo da je ta gospod iz Britanije pač tega ne ve. Zgleda. No, ampak tukaj je še problem, čist na kratko. Za elito se domneva ali pa zahteva, da naj bi bila izbrana po meritokratskem ključu. Ampak tukaj se pravi, po sposobnostih, po svojem vložku in tako naprej. Ne po nekih drugih kriterijih političnih, lojalnosti in tako naprej, ampak po kompetenci, po znanju in torej kot neka vrsta kognitivne elite. Ampak problem pa je, da to ni to, če to zdaj povežem, recimo tudi Botmor, recimo to nekako mu ni jasno, kako, ne? On v bistvu zanika. Torej, isto za Calhouna, ki je on je izrecno v intervjuju za Delo pravi, da meritokracija ni združljiva z demokracijo. Saj, mislim, da je to zelo nevarna igra. Ne? Torej, ali obstaja kakšna alternativa?
Mislim, da se ti viri ne zavedajo, kakšna alternativa pa v bistvu obstaja. Če, se, če niti rekel, normativno tega nimamo pred sabo, perspektivno, normativno, ne, da so člani elite, to ste tudi postavili vprašanje, se pravi iz tako akademske elite, kot seveda tudi drugih elit, vsaj približno, ne, izbrani po meritokratskem ključu. In se pravi, tudi tukaj nekako ni prav soglasje. Jaz mislim, da to je združljivo z demokracijo, ne, da ni, ne, kot pravi Botmore ali pa drugi. Ja. Zdaj smo se vrnili v Botmore, pa mogoče samo v enem stavku. Tisto, kar je po mojem branju rdeča nit te knjige, je seveda kritika koncepta in sploh elitnega razmišljanja, ne, o strukturi družbe, pa ne toliko se stališča, ali pa ne samo se stališča pač nekih marksističnih predpostavk, ki vidijo razredne odnose, temveč mislim, da gre avtorju predvsem za obrambo demokracije. Ne. Tisto, kar učita teoriji elit, je pravzaprav spodkopavanje same ideje demokracije. Ampak, ker smo že zelo pozni, mislim, da zdaj nimamo časa, da bi se ponovno zakopali v to knjigo. Tri roke so bile minuta po minuta v vsakemu, prosim. Okay, jaz bi pa zdaj recimo vprašal, kdo ustvarja resnični gospodar v Sloveniji, ne? Kdo je resnični gospodar, pač te lokalne elite, ne? Pač, kar se tudi navezuje pač na Evropsko unijo, ne? Ali pač naš pravi gospodar, ameriški ambasador, ki mu si polagajo račune, ne? Dej, bi pa še vprašal, kje pa tudi ruski element, ne? Če bi imam širše. Jaz to sem zdaj v šoli predaval v razvoj šolskih sistemov, ne? In to je taka dolgočasna tema, ampak zanimivo je, da izpeljujejo karakteristike šolskih sistemov po državah od tega, kjeremu imperiju smo pripadali v starih časih. Naštejo v Evropi sem par imperijev. Angliški, nemški prostor, turški, ruski, francoski. In iz tega se črpa in prosvetljenstvo in protireformacija, reformacija, te stvari, ne. Te stvari so še danes nekak dediščina mentalna. Teh prostorov, seveda, močnejše v centrih, na periferiji pa neka slika. In mi smo suvereni v nekaterih stvarih, ki jih Unij sploh ne, tujci, ne, čuvamo krapa na bledu pa to. Smo suvereni. Ampak v teh mednarodnih zadevah, kjer se brusijo koncepti, pa to smo pa precej, kako bi rekel, adaptabilni. In bomo po moje taki ostali, ker smo imeli premalo moči v mednarodnem smislu, da bi lahko vodne igro. Tu pa tam v športu se da, ne? Drugi pa komaj da. Ker tisti sistemi so bolj kompleksni. Kratko, kratko komentar, ko potem še vprašanje. Komentar na omrežja. Prej ste knjigi pokazali prvo linijo, drugi linijo, tretja linija. Moje mnenje je, da v celom svetu lahko prideš v sedmih linijah do kogarkoli. Tako so došli pokazalci, že to je praktičen primer. Za Slovenijo rečem, da v treh telefonskih klicih lahko do kogarkoli prideš. Tako da se pravi, zame je to pragmatično najpomembno. Take mreže gre, če živeš po kmečki logiki, da v treh prideš do kogarkoli. Vprašanje, če govorimo o elite, glede na to, da so specialisti za elite razrede, ali so to mladi slovenske? Kakšne so karakteristike teh posameznikov, ki so v centrih moči? Ali finančne, družinske, modre kri, znanje, izobrazba, IQ, whatever. Še vaše vprašanje? Jaz znam pa samo vprašanje in sicer, če je teza, da pač te elite tudi pač kadrujejo, meritorno ali kakorkoli že, zelo velika verjetnost je, da je to kadrovanje slabše, kot če bi teh, če bi bilo popolnoma transparentno delovanje v družbi. In če je to res, potem se na ta način pravzaprav elite same, ko na ta način kadrujejo, osko se v bistvu slabijo. Ali je kakšna raziskava bila narejena na, na to vprašanje? To se pravi, ali so te teze
kdaj bile raziskane, potrjene ali tudi ne, skratka, vse to se s tem že ukvarjalo. Jaz sem vem, da v preteklosti je bilo par v teh bolj režimskih časih, ne, ja. Ena partijski bolj sistem, čeprav je imel frakcije, številne, nacionalne in druge. So bili ljudje personalno zadolženi za kadrovske zadeve. Ja, prav, osebe in spiske. In verjetno se to ohranja tudi v teh interesnih skupinah, ne? Da kadar je moč tako pomembna, da je treba držati, ne? Se verjetno selekcija kadrov in učenje in usposabljanje vrši personalno in zelo samo najavno. Nismo raziskali. Jaz bi moče samo omenil eno študijo, ki sem jo ravno kar prebral, ki je pa napisal en kolega iz pravne fakultete, Bojan Bugarič, in še z eno soavtorico. To je najhujša kritika slovenske gradualistične tranzicije. In on ima tezo, da se kadruje po ideološki pripadnosti. In zaradi tega imamo pri nas, on pravi, k na levo preveč nagnjene področja družbe, v glavnem od sodišč, civilne družbe in tako naprej, zlasti pa medijsko pokrajino, krajino, ki da je pa, bi rekel, tukaj popolnoma, bi rekel, enostransko nekaj strukturirana in se tudi obnavlja v tem smislu. Torej, je, to sem rekel, najhujše, zato ker je pač ta avtor, se da ga to pozna, to ni nekdo iz desnega pola, če narekovajo ali pa ne narekovajo, ampak obratno. In je zaradi tega tudi on vidi, bi rekel, vzroke za anomalije in za krizo slovenske družbe tudi v tem. Ne? Torej, da se preveč, z velikim pomenom starih elit, retencijskih elit, ki se še naprej kadrujejo tudi z mladimi, z mladim podmladkom naprej. Majhno pripombo, htimo da ne pripombo, dovolnila ali pa. Ta intervju, ki ga je dal v sobotni prilogi dela, je bil cvet? Drago, ja. Drago. Ne se zdi čudovit. In delno malo povali vaše vprašanje, ker družbe imajo lahko v jedru fanatizem, prav tako imajo elite narejene, da se na fanatizem, ali imajo racionalnost in fanatizem, ali imajo racionalnost in vrednote, ali imajo samo racionalnost, ne? In to se potem skozi prostor pa čas niha, ne? In je skušal pojasniti, kako rekrutirajo te svoje mlade sledilce, ne? In je lepo nekako civilizacijsko sliko na to vaše vprašanje, lepo razgrno, tudi poznavalsko, tako da pohvala samotni prilogi in avtorju. Mogoče smo predvidali. Delal se včasih tudi, da se podrašovalo z sloganom prva in zadnja beseda. Ne vem, ti se nisem mislila tuk časa. Ampak ne prvo. En odgovor mislim, da sem vam dolžen še. Ne? Se pravi nekaj, kjer so specifične lastnosti, ne? Šla provedit. Če bi zdaj imel pred seboj podatkovno bazo, ne, pa da bi lahko pa neke biografije, ne, bi jaz tako rekel, ne, da v teh jedrih, ne, vsaj v analizah, ki sem jih jaz delal, je politična opredeljenost, ključna lastnost, ne gre sploh ne, ne, za kakšne ljudi, ki bi imeli izrazita družinska ozadja, ne? Pravi, te tradicije družinske vsaj do tega trenutka nimamo, ne? Pričakujem pa, da bo v naslednjih generacijah do tega prišlo, ne? Razmeč, če bi zelo temeljito ali pa tudi malo arbitrarno, da ta družinska ozadja svoje. Kar se tiče izobraženosti, bi tako rekel, da se je izobraženost relativno zelo počas dvigovala, pa še vedno ni prav zelo visoka, ne, v ekonomski sferi. Je pa treba hkrati imeti pred očmi neko situacijo, recimo v 60-ih letih, ne, ko je 3/4 direktorjev bilo članov partizanskega gibanja, pa
Pravno tolikšen del ni imel več narejenja kot srednje šole. Ne? Tako da izobrazbena struktura se je počasi, vendar prepočasi dvigovala. Kaj bi še bile značilnosti? So nedvomno bistveno več moških kot žensk. Kaj še? Mal bi se moral pripraviti no, na tole vprašanje, da bi lahko bilo... Definitivno to Slovenija, ne? Ja. Jaz sem bral zdaj, članek, ki je Američan, ki bo zaključen. Finančno elito globalno proučeval, predvsem pa in ameriški segment. In je skušal zvedeti, da so to najbolj brihtni. In je zelo, to je zelo znan, baron. Piše tak. Zelo sistematično šel skozi vse lastnosti te elite od celo 20. stoletja. In je ugotovil, da je moč, zakaj oni pridobivajo tok sredstev, ni njihova produktivnost in naravna kapaciteta. Ne? Ampak organizacija, tako organizacija so si naredili, da so zmagali. Spretni so v tem organizacijskem smislu. Tudi to je mogoče neko znanje. Ne? Ni to ta talent za matematiko, ampak je talent za socialno igro. O tem je govoril pa nekaj Moskva v 19. stoletju. Hvala lepa.